Oh, da je dober bej, Števek. Ko si pa te gnes tot pokrejti? Dünok mi s takšnimi pijtanji še ti žijfcof ne raši. Ej pa znaš, ko ma zlošen vnükecon velke nevoule. Kako je pa te pa naštijmao? Ej pa jako v šouli pa doubo cvek tu z vedrimi. Pa to zavolo Napoleona. Pak njemi trbej, ko se pa drüjži z njim. Pri zemljepisi pa imej lojše v ekvatora. Daj se jem njime čiden. Znal se nema veliko, da sme to nije v taški. Tak, kak praviš, Treza. Gnešna bica maja pomoć po jazik maja veš krat tam, jen i mejkr mej. Čeli su se prejpimo te mat kviz učikavcu štikami, da je prala her piking 70% učencu pisano nalobu cve. Kojen je pa to ime štimalo? Trejka je to nemogoče, her telko mega v razrebi. Ja, ja, sad je moglo po njivom biten. Me mi je ti moj vnükec prosil, manjeni enciklopediju kripen. Pa si privolo? Kopošča, mi smo enega peškit šolo bili. Dej pa resen človek ne lava s temi tejne zame. Tad bi ne posilo, če bi odkev dobila jezero dolarov, ko bi malo dugi pokrila. Kako je tog naši pejme zaj? Približno 830 evrov. To bi mami tu pasalo. Ne pa v našim fabriki tak slabo vrtivamo, da si morala sejve ne mičemo. Ko pa direktor no pa uprave? Nikaj, on je plešosti. Pa ste imeli kaj zvorbe lovcov? Mele, mele. Samo ko je to umejktevski zbor, je samo eva zigave ruki, drugi pospevnajo. Pri nas je samo eden spevo, v drugi sem prlki zigavane. Ziš, naš dečak mi je ti razlagal, v kusto si nej glinilo poslamec po šolar. Pa si ga razmila? Kopaka sem ga. Prej, ko učele zdigame rukov samo tih bez noja. Ja sem ti gnes zajtra pravil malom referekti, laj si ruki tu operi prleko ide v šoulo. On pa mi začira do prave, za koj bi si je pravil. Te je pa nikaj ne zdigaven, ba učikam za koj pipa. Zlaš trvej. Včasih nisem vedem, si se mej snijen ali jovčen. Da se lašo maličko pitala, kak je bilo v šoli, ni je pravila, ka prej probožno. Kak je te to mislila? Prej, kod barih je učitelj, ko je pitao, su se oli križali, da se pa deca gučila se for učitelj križal.